Ja, sonca, so veseli tudi pohodniki, le da je UV indeks te dni v gorah precej visok. Kar pa vidva že zagotovo vesta, saj bi včeraj morala gledati vremensko napoved. No, jutri pa le uporabita močnejšo zaščito. Na Vujo vas lahko zdaj presenetimo v živo. Vi pa lahko v živo gledate Pop TV, Kanal A, Kino, Prio in Oto. Vujo, vedno za stvar, tudi zdaj.